Piranski polotok je najstarejšemu naselju nudil veliko možnosti za razvoj, vendar ga je hkrati tudi izpostavljal zunanim nevarnostim. Naselje na osrednjem delu polotoka naj bi bilo v 7. stoletju, po nekaterih domnevah pa celo prej, zagotovo obdano z zidom. Takratno mestno jedro je zajemalo območje okoli starega trga, Piazza Vecchia, oziroma današnjega Prvomajskega trga. Skupaj z mestom se je širilo tudi obzidje, ki je na morski strani vse skozi potekalo tik ob obrežju. Visoko obzidje, ki je zraslo iz prvotnega nasutja, so ves čas obnavljali. V poznejših obdobjih se je morski del obzidja tudi večkrat spreminjal, saj so Pirančani začeli graditi hiše neposredno na. Kopenski del obzidja se je kar trikrat premaknil po pobočju Mogorona in sproti vključeval nove četrti, ki so nastale zunaj njega. Naselbina se je zunanjemu svetu odpirala skozi štiri mestna vrata, imenovana po tedanjih mestnih četrtih. Milska, Porta Mugla, Stolna, Porta Domo, Osrednja, Porta Misana in Poljska vrata, Porta Campo. Odločilen mejnik v razvoju mestnega obzidja predstavlja leto 1283, ko je Piran postal del Beneške republike. V tem obdobju so zgradili novo mestno hišo ob Mandraču, obzidali poljsko četrt in utrdili vhod v pristanišče. Leta 1452 sta skupaj z utrjevanjem nastala tudi dva obrambna stolpa ob vhodu v Mandrač. V končni razvojni stopnji širitve v začetku 16. stoletja je obzidje objemalo že ves polotok. V obdobju med letoma 1470 in 1534 se je obzidje najbolj razširilo. Piran je takrat dobil mogočno kopensko obzidje z rahlo poševnim nagibom, izjemno višino in izstopajočimi obrambnimi stolpi. Gradnja je bila uradno zaključena leta 1533 s postavitvijo vrat Marčana, zaključna dela pa so trajala še eno leto. Mogočno obzidje je Pirančane varovalo pred vojaškimi napadi. Pomagalo pa je tudi pri omejevanju požarov in v času izbruhov kuge, ko je skupaj s poostrenimi predpisi preprečevalo širjenje te smrtonosne nalezljive bolezni. Med avstrijsko vladavino so dodatno nasuli nabrežje, na katerem so zrasle hiše, zgrajene neposredno na obzidje. Do danes se je ohranilo 8 mestnih vrat. Med njimi so najlepša tri. Dolfinova vrata iz leta 1483 so obdržala izvirno obliko šilastega gotskega loka, okrašena pa so značilnim grbom s tremi delfini. Imenujejo se po županu Dolfinu. Baročna vrata mestnega zaščitnika svetega Jurija se danes držijo sodne palače, fasado pa krasi tempeljsko pročelje s pilastri in trikotnim čelom. Mestna vrata Marčana so kot zadnja vrata zgrajena v prepoznavnem renesančnem slogu. Najbolje ohranjen del obzidja na pobočju Mogorona še danes nudi izjemen pogled na Piran, mesto zgrajeno na soli.